Dobrodošli v podcast Tehnološki velikani medijske hiše Delo. To je serija pogovorov, v katerih predstavljamo vizionarje, strokovnjake in voditelje, ki v Sloveniji razvijajo napredne tehnološke rešitve ter postavljajo temelje za varno in digitalno prihodnost našega gospodarstva. Slovenija je majhna po površini, a izjemna po znanju in inovacijah, ki vsak dan varujejo naš digitalni prostor. V tokratni epizodi govorimo o eni najpomembnejših in hkrati najbolj nevidnih tem današnjega časa, kibernetski varnosti in odpornosti digitalnih omrežij. V svetu, kjer je vse povezano, od bolnišnic do industrije do naših pametnih telefonov, je varnost postala nova infrastruktura družbe. Vsak klik, vsaka povezava, vsaka naprava je potencialna tarča, a hkrati tudi del obrambe. Gost današnje epizode je Matjaž Beričič, direktor za omrežje in infrastrukturo v Telekomu Slovenije. Strokovnjak z dolgoletnimi izkušnjami, ki je svojo vizijo pomembno prispeval k razvoju digitalne, varnostne in odporne prihodnosti Slovenije. Letos je za svoje delo prejel nagrado za življenjsko delo na konferenci Infosec 2025, kar potrjuje njegov izjemen prispevek k razvoju informacijske varnosti in utrditvi Telekoma Slovenije kot vodilnega stebra digitalne varnosti v državi. Gospod Matjaž, dobrodošli. Lep pozdrav. Za začetek mogoče malce bolj osebno vprašanje. Prejeli ste nagrado za življenjsko delo na konferenci Infosec 2025 za področje informacijske varnosti. Pa me zanima, kaj vam to priznanje osebno pomeni in kaj v resnici stoji za tem življenjskim delom? Ja, je seveda poseben občutek, dobiti to vrstno nagrado na katerem koli področju, ampak recimo, da je to področje, ki se razmeroma hitro razvija v zadnjih desetletjih. Seveda, ta nagrada mi veliko pomeni. Če pogledam nazaj za mano, 27 let dela na področju komunikacij, mobilnih komunikacij, predvsem tudi fiksnih. Ta nagrada po eni strani priča o tem, da z kibernetsko varnostjo praktično združujemo informacijsko in telekomunikacijsko varnost, ker je vse povezano. Tako da moja pot in pot moje ekipe, s katero sem intenzivno na tem področju delal, predvsem v zadnjih 9 letih, je v bistvu pot strani telekomunikacij v kibernetsko oziroma informacijsko varnost. Skratka, IKT, informacijsko-komunikacijske tehnologije, praktično pomenijo zlivanje nekdanje informatike in telekomunikacij v neko vse povezano celoto, oziroma danes rečemo digitalno infrastrukturo. In predvsem mi ta nagrada pomeni priznanje pravzaprav za pogum, da smo v pravem času začeli s sistematičnimi pripravami in seveda pristopili k kibernetski varnosti, kar se da celovito. Zdaj opažamo, da Telekom Slovenije ni več danes zgolj telekomunikacijsko podjetje, ampak še posebej v današnjih časih postaja hrbtenica digitalne varnosti države. Vemo, kakšni so časi. Kaj po vašem mnenju pa so glavni gradniki varnostni Telekoma, ko govorimo o tej kibernetski varnosti, če nam lahko tako razložite v par stavkih? Telekom je kot podjetje oziroma kot skupina šel skozi kar precejšnje spremembe v zadnjih 10, da ne grem še nazaj, letih. Smo seveda primarno aktivni na področju telekomunikacij, ampak tudi globalno se telekomunikacije oziroma informacijsko-komunikacijske tehnologije zelo hitro razvijajo. In ves ta razvoj seveda spremljajo naraščajoče grožnje oziroma tveganja. Telekom kot vsaka korporacija v bistvu upravlja s tveganji. In pomemben del upravljanja s tveganji je v bistvu upravljanje varnosti. Ne le kibernetske, tudi fizične seveda, ampak vendarle tudi dan današnji, bo rekel, moderno nekako poudariti, da gre pravzaprav za odpornost. In Telekomova odpornost na področju kibernetske varnosti definitivno temelji na več gradnikih. Ena dimenzija je seveda, bi rekel, viri in red in ta regulatorni del, se pravi pravila, politike. Začeti mora seveda z jasno vizijo in cilji in podporo in zavedanjem poslovodstva, da je to pač
izredno pomembno področje. Gradniki so seveda znanje, kadri, procesi in sodobne tehnologije, vedno pa poudarjam, da je pomemben celovit pristop. Se ne toliko celovit, da bi postal okoren, ker moraš biti dovolj agilen in v koraku s časom, ampak vendarle celovit zato, da v bistvu vse dele podjetja in tehnologijo v našem primeru varnostno utrjuješ, kar se da skladno, ne, in da v bistvu imaš celovit pregled, vidljivost nad tem, s čimer upravljaš, nad viri in grožnjami, ne, in da to pač počneš, se pravi, sistematično in po možnosti tudi skladno s standardi. Ne. Tudi tukaj smo dali v naši prehojni poti velik poudarek na temu, da smo skladni z standardi, da smo operativno močni, hkrati pa da gledamo naprej, tako v razvojno-raziskovalnih projektih, kot tudi v sklopu različnih mednarodnih sodelovanj, v katerih smo zelo aktivni. Verjetno je tudi pomemben gradnik to, kar ste omenili na začetku, da verjetno obstaja tudi neka strateška iniciativa, da je to prioritetno v Telekomu Slovenija področje, kamor se investira. Ne? Ja, nedvomno. Res odpornost in kibernetska varnost je sestavni, da ne rečemo srednji del naše strategije, sploh na tehnološkem področju. In to ne od včeraj. Ne. Zdaj ne bi šel rad preveč nazaj v zgodovino, se mi pa zdi, tudi zdaj smo v oktobru, to je mesec informacijske oziroma kibernetske varnosti. V teh dneh tudi Ljubljana gosti nek pomemben dogodek organizacije, katere članica Slovenija je. Namreč v letu 2016 je Slovenija sprejela prvič v zgodovini prav sistematično strategijo kibernetske varnosti oziroma obrambe. In Telekom Slovenije kot pomemben del, rekli smo, hrbtenica digitalne infrastrukture te države, je oziroma smo zelo neposredno spremljali in tudi podpirali tedanja prizadevanja in potem tudi mi zelo sistematično vgradili varnost v vse naše strategije in pa vse potem tudi konkretne načrte. Mi smo kibernetsko strategijo udejanjali v bistvu potem neposredno v praksi. Sej kot največji telekomunikacijski operater smo dnevno izpostavljeni najrazličnejšim grožnjam in smo, rekel, tista prva točka povezave te države oziroma naših uporabnikov v svet interneta. Zdaj, dnevno lahko spremljamo, beremo, pa če mogoče tukaj predstavim, podatki sicer kažejo 24% rast kibernetskih incidentov v Sloveniji. Vaš Telekomov center ima kar zabeleži 22% rast varnostnih dogodkov, pa bi me tukaj zanimalo, kaj ta rast pravzaprav pomeni? Je to več napadov, je to več sofisticiranih napadov, ali ste tako dobri, ali pa so tako sistemi dobri postali, da zaznavajo, da imajo večjo zaznavnost? Ali vse troje? Jaz mislim, da je kar kombinacija naštetega. Seveda moramo upoštevati, da so varnostni incidenti kategorizirani. Jih spremljamo v različnih kategorijah, od bi rekel, manj kritičnih do bolj. Dejstvo je, da je vse večji poudarek na preventivi, kar pomeni, da kljub temu, da grožnje in poskusi seveda napadajo, ampak so sistemi dejansko vse bolj odporni. Tako da res kritičnih incidentov, ki bi eskalirali v neke slabe posledice, bodisi z vidika razpoložljivosti ali z vidika integritete podatkov ali zaupnosti komunikacij ali avtentičnosti, se pravi, toliko eskaliranih incidentov praktično nimamo. Seveda bi morali trkati na les, na nek način se je rekel nehvaležno hvaliti z visoko odpornostjo in mahati z rdečo cunjo, ampak še enkrat dejstvo je, da groženj je nesporno vse več, varnostni incidenti so kategorizirani, je vse več pravil, se pravi vse več tudi preventivne detekcije na kršenju pravil, bodisi internih uporabnikov, bodisi seveda nekih zlonamernih poskusov iz zunanjega okolja. Pokritost spremljanja varnosti je vse večja. Tudi, kar se tiče Telekoma Slovenije, seveda vse več podjetij
zaupa varovanje oziroma upravljanje storitve kibernetske varnosti nam, tako da seveda ni dvoma, da zaradi vseh teh dejavnikov ves čas v zadnjih letih zaznavamo rast obravnavanih incidentov. Ne bi pa želel pretirano strašiti javnosti, ker je dejstvo, da z preventivo in z detekcijo uspevamo obvladovati vse te grožnje. Zdaj, napadi verjetno niso več tako masovni, kot so bili, ne vem, v 90-ih, pa v 2000-ih, ko so se virusi tako hitro širili in delali škodo. Se mi zdi, so bolj kirurško natančni. Tukaj, če upoštevamo še to dejstvo, da velikokrat tisti napadalci hočejo izkoristiti šibkost človeka oziroma tako imenovani ta socialni inženiring. Ne vem, predstavljajo se, tehnologija danes omogoča, da se predstavljajo kot lažni direktorji, šefi informatike, glasovi. Imamo tukaj zdaj Sora 2 prinesla totalno novo sceno na AI generiranih video vsebinah. Kako se pravzaprav vi kot Telekom Slovenija odziva na te oblike socialnega inženiringa, kjer tehnologija posnema človeka? Zdaj, ker je razvoj kibernetske obrambe v bistvu toliko napredoval, je manj govora o nekoč neobranjenih, zdaj obranjenih napadih. Tako da to je ena plat te medalje. Tako da napadov masovnih in različnih vrst je še vedno razmeroma veliko, oziroma jih se več detektiramo, tako na telekom infrastrukturo kot na informacijsko infrastrukturo naših poslovnih uporabnikov, ne, ali inštitucij, ki nam zaupajo varovanje. Je pa tako, kot ste rekel, definitivno so novi poskusi kršenja vse bolj sofisticirani. AI orodja se seveda uporabljajo vse bolj in vedno sta tukaj dve poti, dva načina. Eno je seveda, da vlagamo naprej znaten del naših investicij v orodja, ki maksimalno možno detektirajo takšne poskuse, in naša detekcija oziroma zaščita in detekcija poteka vsaj na 5 linijah obrambe. Po drugi strani je pa ključno izobraževanje in ozaveščanje uporabnikov, slehernih uporabnikov informacijskih orodij, podatkov pravzaprav v vsakem podjetju. To je bilo, je in bo ostalo pač ključno, in velik del naših tudi obveznih internih izobraževanj se nanaša v bistvu na zavedanje in na sposobnost uporabnikov, da detektirajo oziroma presojajo posamezne poslovne dogodke, bom rekel, ki potekajo preko digitalnih orodij, da so maksimalno previdni. Čeprav jaz vedno zagovarjam, da bo misija razvoja informatike, da rečemo, še bolj morala iti v smer, prvič, da uporabnikom olajša te stvari, ne da bo mogel končni uporabnik sofisticirano razmišljati pri vsaki potezi, ali gre za zlorabo ali ne. Se pravi, avtentičnost se v zadnjem obdobju zelo poudarja, tudi naš novi zakon o informacijski varnosti zelo poudarja tudi avtentičnost, ne le zaupnost, integriteto pa razpoložljivost, tako da pričakujem ogromno razvoja na tem področju. Pa drug velik razvoj bo moral biti, da se uporabniška izkušnja, bom rekel, vsaj ne poslabša, glede na tako, kot smo bili vajeni, ker seveda zaradi naraščajočih varnostnih mehanizmov v vseh naših aplikacijah, orodjih, ki jih na računalnikih ali ostalih napravah dnevno uporabljamo, zaradi vseh teh varnostnih mehanizmov lahko, mislim, da že kar opažamo, da delno trpi uporabniška izkušnja, tako da tudi tukaj jaz stavim veliko na razvoj naprej, skratka, da bomo uporabnikom olajšali
delo, ne poslabšali uporabniško izkušnjo in ob tem zagotovili vsaj sedanji nivo varnosti. Zdaj, vem, da ima Telekom Slovenija tudi več kot 150,000 uporabnikov, oziroma rešitve varen splet in varen splet poslovni. Se pravi, ta varnost pravzaprav se pomika tudi v offering, v ponudbo Telekoma Slovenija. Pa me zanima, kaj pravzaprav ta storitev počne, če ne lahko tako laično opišete. Ja, to storitev smo lansirali na trg v obdobju korone. To je zdaj že dobrih 5 let. Ko smo, mislim, da celotna družba doživela med drugim tudi eno bliskovito transformacijo dela nadaljavo oziroma toliko bolj množično uporabo storitev interneta, predvsem za oddaljeno delo ali šolanje. In to je bil nek trenutek, ko so tudi mi že prej razvijali storitve kibernetske varnosti. Začeli smo jih, mi smo zelo pozicionirali se okrog našega centra kibernetske varnosti in odpornosti, ampak smo seveda dodajali tudi različne rešitve. In to je ena, bom rekel, zelo osnovna rešitev, prilagojena za poslovne ali rezidenčne uporabnike, ki praktično na omrežnem nivoju, se pravi, brez da je potrebno inštalirati si neka orodja na končne naprave, ampak omogoča neko osnovno zaščito, preventivo pred zlonamernimi vsebinami, s katerimi se uporabniki lahko srečajo ob uporabi storitev interneta. Kar je pa meni recimo bistveno pa to, da ponuja praktično sprotno ali mesečno poročanje o preprečenih grožnjah oziroma potencialnih ranljivostih, ampak govorimo o uporabi storitev interneta, kjerkoli na internetu so. Naprednejše zaščite pa gredo vse bolj na varovanje končnih naprav in pa seveda, da to delamo na upravljen način, se pravi, da recimo podjetje kompletno zaupa nam zaščito in detekcijo varnostnih groženj praktično na vseh napravah, bodisi strežnikih, osebnih računalnikih oziroma vseh končnih napravah. To je v bistvu prava pot, predvsem za podjetja, seveda je pa stvar ocene tveganja vsakega podjetja, kako zavaruje ta svoje tveganje, ampak praksa dokazuje, da je vložek v primerjavi z tveganje tukaj zanemarljiv in je seveda ni vprašanja, da podjetja danes morajo in vse več vlagajo v to. Prej ste omenil tudi, kako se pač spreminja ta varnostna slika na vaših omrežjih. Zdaj, vem, da Telekom Slovenije do konca leta letos načrtuje, da boste imeli pokrito z 5G že kar skoraj na 100%, Slovenija oziroma 99%. Zdaj, 5G spreminja neki način tudi poslovanja, neke infrastrukture v podjetjih, tudi lahko doma, omogoča cenejša postavitev lokalnih omrežij v tovarnah in tako naprej. Se pravi, nastajajo neka manjša tudi privatna omrežja. Pa me zanima, a je tukaj kakšna korelacija, oziroma po vašem mnenju, kako ta 5G omrežja spreminjajo to varnostno sliko nečesa, kar nastaja, kar se bo sigurno gradilo in bo še več tega. Zdaj, 5G je seveda 5. generacija mobilnih komunikacij in je globalni standard. In vsaka generacija, tudi prej 3., 4., 5., je že v zasnovi izredno poudarila in nadgradila varnost, in to na različnih segmentih. Varnost na končnih napravah, primarno seveda varnost na sami infrastrukturi, na medomrežnih povezavah, na vseh vmesnikih, procesna varnost. Skratka, če kdaj je pa res v obdobju nastanka 5. generacije, to zdaj že nekje 5-6 let nazaj, je izredno poudarjena varnost in zagotavljanje varnosti v tem omrežju. Je pa definitivno izvedba 5G možna v zelo različnih načinih. Eno je naše javno mrežje, kjer gremo proti 99% pokrivanja prebivalstva
še vedno je velik del ozemlja, seveda, kjer pokritosti že danes tudi 4G še ni, ne, tako da čisto 100% pokritosti verjetno z prizemeljskimi omrežji ne bomo nikoli videli, ampak to je še ena zgodba, ki se razvija vzporedno dolgoročno, govorimo o kombinaciji satelitskih in prizemeljskih omrežij, ne. Dejstvo pa tudi je, da so naša javna omrežja tudi zelo, zelo striktno regulirana, se pravi podvržena zakonodaji, podvržena različnim notranjim in zunanjim inšpekcijam, presojam, revizijam, standardom tudi v našem primeru. Tako da je tukaj varnost res ugrajena v DNK, v vse te pore in tudi moram reči, da to je moja primarna misija, seveda z ekipo zagotavljamo konsistentnost tega omrežja, ki pa je novito vsem. To je mobilno omrežje, novito 2G, 4G, 5G omrežje, ki se v bistvu prilagaja potrebam uporabnika, poslovnega ali rezidenčnega, ki se prilagaja nadgradnjam terminalne opreme, ves čas se novi terminali, telefoni, mobilni, pametni telefoni ves čas prihajajo, tudi ostale naprave in omrežje, ki smo ga v zadnjih 2 letih res intenzivno modernizirali, se praktično softversko v bistvu prilagaja na situacijo na strani uporabnikov. Tako da še enkrat, mi upravljamo enovito, predvsem zdaj 4G in 5G omrežje, ki ima praktično enake varnostne standarde. Je pa tako, kot ste omenili, dejstvo, da za 5. generacijo je tehnologija postala toliko, rečem, skalabilna, da je praktično možno in tudi frekvenčnega spektra recimo dovolj, je možno ekonomsko upravičeno postaviti tudi manjša zasebna omrežja, predvsem tam, kjer ni recimo v osnovi ekonomskega interesa operaterjev, da pokrivamo neko prizorišče, neko halo, nekje na samem nek del industrijske cone ali karkoli z javnim omrežjem, predvsem pa kjer seveda uporabnik, neko podjetje, ne, ima tako oceno tveganja, pa takšne varnostne zahteve, da jih definitivno najbolj smiselno v bistvu realiziramo z izoliranim namenskim zasebnim omrežjem. So pa možne tudi kombinacije, recimo, da je radijski del, da so bazne postaje v souporabi, medtem ko je jedrni del recimo ločen, ker te sistemi so postali v bistvu računalniški sistemi, ki se stalno nadgrajujejo. To je praktično programska oprema, ki teče na nekih zmogljivih strežnikih. Vsi deli mobilnega jedra so praktično programirani v oblačnih tehnologijah, cloud native, so skalabilne, prilagodljive rešitve in po drugi strani imamo opravka tudi zaradi nenehnega odpravljanja varnostnih ranljivosti z nenehnimi nadgradnjami. Zaradi tega je tudi pametno določene dele v bistvu prometa uporabnikov izolirati recimo na ločena jedra, zato da razpršimo tveganja. Mislim, da je tukaj v tem studiu že sedel en sogovornik, ki je povedal, da je pravzaprav izgradnja takega mobilnega oziroma mobilnega internetnega omrežja cenejša, ne, bila recimo, kad so delali pač primerjavo, ne vem, ali vlečemo kable, ne, ali postavimo v bistvu 5G omrežje, ne, kar je tudi v bistvu tak zanimiv aspekt. Če greva naprej, recimo, vsi poznamo, vsi smo se srečali že z primerom, ko ti ni internet vlekel, pa si naredil test, ne, na Oakley, ne. To je pač ta speed test storitev, kjer zmeriš upload in download hitrosti. A je hitrost, tukaj ne povem, da seveda, da je Telekom dobil kar 5 priznanj, Speed Test Awards, med drugim za najboljše mobilno omrežje in najboljšo gaming izkušnjo, ne. Vemo, za gamerje je hitrost absolutno nekaj, kar je zelo pomembnega. A iz vidika varnosti in stabilnosti omrežja hitrost tudi zelo pomembna? Je. In zakaj? Definitivno je, ampak vse komponente, recimo te Oakley
nagrade oziroma teh nagrad, ki smo jih dobili, so seveda pomembne in res smo ponosni na to, da smo letos zmagovalci v vseh kategorijah in to nesporno. Ne. In ne bom rekel, da smo načrtovali omrežje za to nagrado, no, ampak dejansko smo pa naredili pred dobrimi 2 leti res temeljit načrt, da do konca leta 2025 praktično zgradimo omrežje, ki bo kapacitetno in zanesljivostno, varnostno, skratka z vseh vidikov kakovosti, v bistvu nedvomno najboljše omrežje za drugo polovico recimo tega desetletja pred nekim obdobjem 6. generacije, za katerega bomo šele videli, kdaj bo nekako prišlo, ampak do konca tega desetletja smo mi zagotovili ustrezne kapacitete, zanesljivost, stabilnost, tudi v primeru recimo ali izrednih dogodkov ali nekih večjih, ne vem, športnih prireditev ali kaj podobnega. Ne. Zdaj seveda, mislim, varnost ima več vidikov, ne. Zdaj, visoke hitrosti so lahko tudi po eni strani še večji varnosti rizik, ampak mi smo varnostne mehanizme seveda vgradili v vse vmesnike tega omrežja, tako da v bistvu preprečujemo kakršnekoli neljube dogodke, seveda manjšamo verjetnost, da do njih pride. Ne. Eno vprašanje imam tukaj, me zanima vaše mnenje. Recimo govoriva o super hitrem omrežju, ki ga imaš postavljenega recimo ali pa v podjetju, pa me zanima vaš nasvet. Ne. Pa recimo imamo mi v tem podjetju ali pa doma recimo nek IoT, recimo ne vem, kamero, ne, ki je prav tako priključena na to omrežje, ampak ta kamera je tam stoji že 5 let, ne posodoblja programske opreme. A je to varnostna, a je to nevarnost in kaj svetujete recimo, ker takih verjetno primerov je precej? Je precej, je pa dejstvo, da mi sploh za podjetja, ampak tudi za vso terminalno opremo, ki jo mi ponujamo preko ali naše trgovine ali paketov oziroma naših telekom centrov, mi vso terminalno opremo verificiramo v našem testnem laboratoriju, ki je del zagotavljanja kakovosti. Ne. In seveda ne le z vidika delovanja ali pa ne vem, če hočete porabe baterije ali pa česarkoli, ampak tudi z vidika varnosti. Tako da prva stvar je tukaj verifikacija, se pravi, da nameščamo verificirane naprave. Nedvomno mora biti ves čas posodobljene, po drugi strani je pa tako seveda vsak mora sam presoditi, ali so podatki, s katerimi ta naprava v bistvu razpolaga oziroma jih obdeluje, ali so take narave, da ne bi smeli iti v internet in jih morajo se držati zaprte v nekem svojem, recimo, lokalnem, zasebnem, poslovnem omrežju. Ne. Tako da ključno je tukaj načrtovanje teh omrežij. Ne. In tukaj recimo je ta prednost tudi zasebnih mobilnih omrežij v tem, ne, da so tesno integrirana potem tipično v neko ali operativno tehnologijo podjetja ali najmanj v njihovo interno poslovno omrežje, je ključno seveda varno načrtovanje, da uporabljamo moderne sisteme Zero Trust Architecture oziroma pristope in da uporabljamo mikrosegregacijo oziroma segmentacijo omrežja, ne da so naprave povezane vse vprek in da potem ugotavljamo, kaj se je zgodilo. Pač potrebno je stvari preprečevati. Ne. Pri varnosti je res ključen sistematičen pristop. Seveda ne tak, da nas uvira in da bi postali rigidni, ampak vseeno sistematika je nujna. Se pravi, mi moramo imeti jasna pravila igre, to je prvo. Drugo, mi moramo imeti ustrezno fazo identifikacije in virov in procesov in groženj in, če hočete, tudi naših dobaviteljev ali podizvajalcev. Ne. Ključno. Ja. Ena izmed ključnih včasih. Potem je faza zaščite, ki je najbolj pomembna, se pravi zaščite končnih naprav, zaščite komunikacij, vmesnikov, povezav, strežnikov, podatkov, aplikacij, vsega. In seveda, bom zdaj rekel, na koncu je šele ta detekcija, ne, in eventualno, da pride do kakšne krizne situacije, potem odziv in restauracija. In vse te faze so pač tukaj pomembne. Telekom je, jaz pravim, kako že je izrek, big enough to deliver, pa hkrati small enough to care. Ne. Resnično mislimo, resnično živimo ta koncept sploh kot operater, ne, ki je prišel iz operaterske strani bolj v
upravljanje IT storitve. Operaterjem nam je v genih ta skrb za sisteme in uporabnike 24/7 in imamo tudi to, bi rekel, kritično maso virov in kadrov in znanja, da lahko, bi rekel, potem tudi tako, kot smo znali vsa leta, jaz mislim, da zelo uspešno skrbeti za kakovostne osnovne storitve. Jaz mislim, da dokazujemo, da znamo skrbeti tudi za varnost infrastrukture oziroma storitev poslovnih subjektov predvsem. Zdaj, že kar par let je, odkar smo recimo vstopili v obdobje AI, umetne inteligence, pa me zanima, ki jo uporabljajo tako napadalci kot tisti, ki se branijo. Pa me zanima, če nam lahko mogoče opišete, kakšni so pri vas primeri uporabe AI-ja za zaščito omrežij. Kje si tukaj pomagate oziroma kje izboljšujete varnost? Zdaj, umetna inteligenca ali pa strojno učenje ali pa, ne vem, kakorkoli temu rečemo, ne vem, napredno računalništvo, zmogljivo procesiranje podatkov je pri nas doma že leta. Ne. In tudi sama omrežja inherentno vsebujejo te zmogljivosti, naprimer od modernih radijskih sistemov, ki se prilagajajo in sami učijo glede na okolje, ki ga imajo na področju neke radijske celice, do samega načrtovanja, se pravi orodja, s katerimi mi načrtujemo recimo pokritost. Mi ne rabimo eksperimentirati, kakšno bazno postajo, s kakšno opremo in anteno moramo postaviti nekje v nekem kraju, ampak mi to vse simuliramo z orodja, ki so v bistvu že AI enabled, ne. Torej, na več segmentih mi že to seveda uporabljamo, se pravi pri načrtovanju in upravljanju omrežja, pri kibernetski varnosti, recimo v fazi identifikacij groženj, se pravi Cyber Threat Intelligence je praktično AI podprt že 5 let praktično. Postopoma se v vse dele podpore ali tehnike ali prodaje, ki jo Telekom ima, AI v bistvu uvaja. Je pa ključno tukaj to, po mojem videnju, da zagotavljamo skladnost in red nad podatki. Se pravi, vsa AI orodja, za vsa njih je ključno, da jih obvladujemo, da vemo, do katerih podatkov dostopajo in kaj z njimi počnejo. In tukaj je Telekom Slovenije, bom rekel, bolj na strani previdnih uvajalcev umetne inteligence, ki se pa uvaja v nekem svojem hype cyclu. Jaz mislim, da bomo v letu 2 nekako prišli na nek tak realen nivo produktivnosti. Je pa tako, da za vse Telekome približno enako velja, za slovenskega sploh, ker ostajamo napredni, to je, da umetno inteligenco uporabljamo tako za naše osnovne storitve oziroma za večanje naše produktivnosti, kot na drugi strani bojo naše storitve vse bolj v bistvu temeljile na umetni inteligenci, se pravi, da bojo storitve naši poslovni rezidenčni uporabniki uporabljali, ki uporabljajo umetno inteligenco. In se pravi, postopoma mi to uvajamo že leta, recimo, ne vem, naša Neo platforma, ki je v bistvu napreden IPTV sistem oziroma storitev, že uporablja umetno inteligenco za različne načine, se pravi za način v bistvu urejanja vsebin in tudi ne nazadnje za govorno komunikacijo oziroma govorno upravljanje, govorno iskanje. Tale buzzword, network slicing oziroma po slovensko rezinjenje omrežja. Kaj ta izraz definira? Pravzaprav nam lahko razložite, kaj to pomeni? Nismo pristaši, ko bi rekel, preveč kompleksnih izrazov, ki ne vem, veliko govorijo, malo povejo. Pa recimo, da je mogoče to rezinjenje omrežja v 5G sferi bilo nekako pretirano komunicirano vsa zadnja leta, ne pomeni neke revolucije, ker v končni fazi telekomunikacije niso od včeraj. In podobni koncepti sam na bolj napreden način prihajajo tudi v novih generacijah. Če pogledate v fiksnih omrežjih, smo že zdavno imeli, ne vem, ATM tehnologije, ki so uspele recimo
profilirati določene promete za določene storitve znotraj iste infrastrukture. Skratka, gre za to, da v telekomunikacijah smo že davno presegli čase, ko bi za različne storitve gradili različna omrežja, ampak je enotno omrežje, ki pa zna znotraj same infrastrukture v bistvu zagotoviti neko varno in kakovostno izolirano v bistvu plast omrežja, ne? Kot bi rekel, navidezno zasebno omrežje, ne? VPN omrežje, ki jih poznamo že leta. Poanta pri 5G pa je, da standard za razliko od prejšnjih variant že v, če hočete, drugi generaciji, tretji, tudi četrti, vsaki od teh generacij so bili bolj in bolj napredni mehanizmi zagotavljanja kakovosti storitve na posamezen tip priključka ali pa SIM kartice. Ne? Za razliko od prejšnjih generacij je pa 5G slicing v bistvu ugrajen, network slicing v 5G samostojnih omrežjih ugrajen v standard. Čisto vsak uporabnik mora uporabljati določeno vrsto rezine omrežja in te rezine so že na začetku ločene na neko recimo splošno rezino za širokopasovni dostop do interneta, nek osnovni, potem so pa lahko specifične rezine recimo za fiksni dostop preko 5G ali pa za neke poslovno kritične komunikacije. In 5G z rezinjenjem to res zagotavlja end-to-end. Od terminala preko radijskega dela, transportnega omrežja in jedrnega dela. Ne samo da na določenih segmentih, ampak dejansko end-to-end in v obe smeri. In skratka je ugrajen v standard, ne? Tako da ko 5G standalone omrežja masovno zaživijo, in to se bo po mojem mnenju dogajalo v drugi polovici tega desetletja, ne? Bo zelo normalno, da bo neko podjetje pač naročilo neko rezino recimo znotraj našega 5G omrežja za določene primere uporabe. Naprimer, določena recimo medijska hiša bo za neke posebne naprave, ne vem, kamere na terenu, si zagotovila recimo neko posebno rezino, ki bo pač zagotavljala neko garantirano kakovost, ki jo pač na terenu potrebuje. Ne. Je pa dejstvo, da še vedno pač poanta 5G so primeri uporabe, kjer se naprave pač premikajo, po domače povedano. Ne. Se pravi, vedno pač bodo primeri uporabe, kjer bo optično omrežje, zdaj ali za poslovne ali za rezidenčne namene, še vedno prva izbira in prava rešitev. 5G pa to dopolnjuje povsod, še enkrat, kjer se morajo naprave pač premikati. Torej bi vas reče vprašal, preden zaključil ta najin pogovor, imam še dva vprašanja. Sicer vem, da vašemu centru kibernetske varnosti in odpornosti vem tudi, da je naročnik država, ne, da v bistvu se tudi neka državna infrastruktura varuje s temi ljudmi, ne, čeprav ni nujno, da boste zdaj to priznali. Ne. Ampak vi, v bistvu Telekom Slovenije ima največji, pravzaprav verjetno regijski kibernetski center. Pa me zanima, kako ta center deluje, kako ste organizirani, kako sodelujete mogoče še s temi ključnimi državnimi inštitucijami, kot so, kaj imamo, SICERT, pa recimo Evropsko ENISO. Kak je ta vibe med temi našimi vitezi varnosti? Podatkov o naših naročnikih seveda ne razkrivamo. Ampak mi smo medijska hiša, ne vemo, ne, to morate vedeti. Kar je javno in bo tako ostalo. Zdaj mi smo ponosni na to. Mi smo zdaj že 7 let in pol zelo resno v tej dejavnosti. Ne. Se pravi, pred toliko leti smo začeli z namenskim centrom tudi za trg, ne le za Telekom. Tako da je seveda tukaj ogromno izkušenj in razvoja in izboljšav in razvoja poslovanja in strank. Tudi zdaj to bom razkril, ne, da je število incidentov, ki jih ta center obvladuje za trg v primerjavi za Telekom infrastrukturo, nekje faktor 8, faktor 9 večje. Se pravi, za trg kot za Telekom, kljub temu, da moram reči, da Telekom je žal kar, ko bi rekel, privlačna tarča, mogoče bez vidika težavnosti incidentov, s katerimi se soočamo. Ampak vendarle, tako da
organizirani smo seveda v režimu 24/7, nedvomno, opremljeni z vsemi sodobnimi orodji, z visoko stopnjo avtomatizacije, brez nje itak ne bi uspeli obvladovati vsega tega. To je v bistvu poseben oddelek, poseben tim, ki je sicer delno povezan z omrežnim operativnim centrom, ampak hkrati ločen. Povezan v glavnem zato, da v osnovi ločimo, bi rekel, normalne dnevne incidente, ki se pri operaterstvu dogajajo. Nenazadnje, operater, kot je Telekom Slovenije, letno obvladuje približno 7000 različnih napovedanih del na infrastrukturi, napovedanih, bodisi nadgradenj, bodisi večjih sprememb, ker je dinamika v okolju ali fizično ali softversko toliko velika. In seveda tudi smo soočeni z res hitrim razvojem, so to gradno ali optične ali 5G infrastrukture še naprej. Tako da je tukaj povezan, ampak je hkrati ločen. Ampak rekel sem pa že prej, da zagotavljamo to varnost v 5 recimo obročih, če tako štejem, že organizacijsko gledano. Ne. Plus ta ekipa v Centru kibernetske varnosti in odpornosti je še podprta z zelo močno ekipo CSIRT, ne, se pravi Computer Security Incident Response Team v ozadju. To so ljudje, ki ko pride do incidenta, spakirajo kufre in gredo k stranki. To so res specialisti, ne, za posamezne recimo informacijske vire, sisteme, tudi dobavitelje, če hočete. Ne. Tako da nekajkrat letno smo zaprošeni, da to ekipo pošljamo na res zahtevne primere, ki se žal dogajajo. Ja. Ko sem se pripravljal na ta najin pogovor, sem bral report, poročilo Enise, ne, in pravi takole, ne, da po njihovih vatlih je Slovenija ena izmed varnejših držav EU, ker je manj kot 6% podjetij že doživelo izgubo podatkov in kar 93% uporabnikov interneta zaradi strahu pred napadi so že spremenili svoje spletno vedenje. Ali bi po vašem lahko danes Slovenijo šteli za recimo tihe prvake digitalne varnosti, ali pa ta previdnost kaže, da se zavedamo, da nas ti hujši napadi še več čakajo? Ja, zdaj, previdnost je tukaj na mestu, nedvomno. Če že prvaki, bomo tihi, po mojem, še naprej. Jaz bi v bistvu tukaj pohvalil različna prizadevanja različnih akterjev v recimo 10-letni zgodovini, pa mogoče nam gre tukaj na roko, da Slovenci, če kaj, pa določene stvari vzamemo včasih zelo resno. Sicer včasih pravijo, recimo, ne vem, da smo bolj papeški od papeža, ali pa da smo bolj evropski od same Evrope, ampak recimo na tem področju jaz vidim in mislim, da je prav, da smo stvari vzeli zelo resno. Začenši recimo z CSIRT-om. Že vsa leta, odkar obstaja, je ogromno naredil za zavedanja na tem področju. Po drugi strani recimo tudi gospodarska zbornica, znotraj nje ZID, se pravi Združenje za informatiko, ki ima tudi sekcijo za kibernetsko varnost, v kateri smo tudi mi zelo aktivni, tako da Telekom seveda neskromno, bom rekel, ima pri tem pomembno vlogo, ni pa sam. In Telekom se zaveda tega okolja, podpira državo, država je zelo aktivna na tem področju. Vse to recimo obdobje digitalizacije, o katerem govorimo zadnjih 5, 6, 7 let. Tudi če pogledamo komunikacijska omrežja, digitalna infrastruktura, jaz mislim, da je na visoki ravni primerjalno z ostalimi državami. Ne le v tem, da je dosti tipična izkušnja, ko potujemo po Evropi, da imamo redko, ki je toliko dober mobilni signal, recimo kot v Sloveniji. Ampak tudi drugi vidiki so tukaj pomembni, da imamo vsaj ta občutek varnosti in jaz mislim, da moramo narediti vse, kar sem že prej omenil, da ga zadržimo
in da z skupnimi napori v bistvu uporabnikom olajšamo vso to kompleksnost te digitalne dobe, v kateri smo, da bo stroka v bistvu uporabnikom zagotovila varno delovanje, ne da bojo morali uporabniki preveč sami razmišljati o tem, kaj je varno in kaj ni. Za konec bi vas torej vprašal še, po vašem osebnem mnenju, kolikšen je ta človeški dejavnik odgovoren za varnostne incidente? Ja, vse večje je in je tudi merljivo, ker sem omenil, da kategoriziramo varnostne, bom rekel rajš dogodke, ker beseda incident mogoče v slovenščini rahlo drugače razumemo kot v angleščini, ampak pustimo ob strani terminologijo. Dejstvo je, da statistično je vsaj 20% primerov čisti človeški faktor, kar je ogromno in postaja v bistvu dominanten razlog za varnostne dogodke, ki jih obvladujemo. V redu, gospod Matjaž, hvala lepa za sodelovanje v tem pogovoru. Vam še enkrat čestitam za to izjemno nagrado. Veseli nas, da imamo take strokovnjake kompetentno v Sloveniji, tako da vse dobro v nadaljnji karieri in v branjenju slovenske infrastrukture, na katero smo praktično vsi priklopljeni. Hvala. Dragi gledalci, poslušalci, hvala za vašo pozornost in se slišimo in vidimo v naslednjem tehnološkem podcastu.